Assistisch mal. Hallo. Hey, de, de. Okay, Pues aquí. Torej, kitar mi je eden izmed najbolj bolestnih ljudi, ki sem jih jaz kadarkoli spoznal v življenju. Vse, kar zna, je žaljenje, dretje in pa delati prazne grožnje. V tem videu bom na kratko povedal svoje izkušnje s tem modelom, ki iz nekega razloga tudi dela na UKC-ju, ne vem kako, ampak dela, in pa na kratko opisal njegov propad. Še prej se pa vsi pridružite v moj Discord. Ok, sam klet bom ustavil Urbanijo, brat, to ni propad, to je moj come up, tako da fuck you bitch. Also, Raso, kjer je klošar ta Urbanija, imagine, da 24 minut porabiš za enega človeka, samo da si oglede nabijaš. Pač realno, to je realno to, to ja, pač brat. Hey, kitarmin. Hey, you subscribe. Does it feel good? Kitarmin. Server, Pokaž ki je. kurac. Gofi, hvala ti za subscribe. Bodo ekskluzivne vsebine. Naša Pokaž zgodba se kurac. bo začela leta 2019, preden se je začela vsa ta štala s korono, kjer je naš antijunak Kitarmin bil čisto druga oseba. Takrat sem imel za neko inspirational osebo. Njegova prva objava na Facebooku je bila ta: dobrodošli na spletno stran Armina Klokiča. Oh my god, ta tip je dobesedno šel na Facebook. Oh my god, ker loser! A si ga Ker dodal na, a ga imaš na FB-ju? loser! Oh my god, stari! Oh fuck, jaz ne morem verjeti. Ta tip je naredil cel fucking seminar o meni, jaz ne morem verjeti, stari. Ne. Jaz ne morem verjeti. Želiš imeti življenje, ki je pod tvojo kontrolo in ne obratno? Kolikokrat si probal spremeniti svoje navade, pa ti ni ratalo? A si enostavno utrujen hoditi po starih poteh življenja? Če je tvoj odgovor ja, potem si naletel na pravo stran. Tukaj lahko najdeš vse potrebne informacije za inspiracijo in spremembe svojega življenja. Pol na koncu je še svoj e-mail dal. Če imaš še kakšno dodatno vprašanje, mi ga lahko pošleš na ta mail, posani.ti@gmail.com. Sem poslal mail na ta naslov in nisem dobil God, ne morem verjeti. nobenega odgovora. Tako v retrospektivi je zelo zanimivo videti, kako je on Kje si, takrat Anže? pisal o stvareh, ki jih lih kasneje začel on delati. Te objavi so pa sledile še razne druge objave. Poleg tega, da je bil Facebook hippie, je majster še na kori odgovarjal na vprašanja kot fucking life coach, kar je noro. Tukaj lahko vidimo, da je majster odgovarjal na vprašanje, kot so How do you talk to an insane person, ker pač ita klasika, norc bo vedel, kako se z norcem pogovarjati. How can I gracefully interrupt others and take the opportunity to talk? In veliko drugih še. Zgleda, kot da je bil včasih ta Armin taka zelo verodostojna, prijazna, zgledna oseba. Model je še celo knjige bral, ne, še to knjigo je rabo fleksa, Alkemista, ki je prebral, ker je ravno dobra knjiga, priporočam. Kolikor da izberem. No, ampak zgleda, da se je sam tako predstavljal, ne, ker pol kasneje boste videli, se je majster čist popolnoma spremenil. On je včasih tudi objavljal videe, v katerih je pač govoril te filozofske teme ali karkoli. In večino videov je zbrisal in se jih ne Kje da si, najdete. Savič? Jaz sem pa en video dobil in v tem videu je on govoril o tem, kako so eni ljudje fake, eni pa realni. In on je govoril, mislim, se vem, zelo filozofska tema, ne. In v tem videu je on govoril, kako gre do njemu fake ljudi na živce. Oziroma, zakaj me to razburja? Razburja me, ker to, da je Oh človek my fake, god, so. kakšen sem bil stari. Oh! Je to stari, Omejuje v katastrofa. svojem življenju. Model nam je tudi dal navodila, kako prepoznati fake človeka. Fake človeka prepoznaš takoj, ko vidiš, da se ali preveč izraža, ali se preveč smeji, ali Ne, to sploh... bo Whatever, zmer bro. bli Ja, ja, uno, ja, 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 ja. kao... Ne Se bom pa se lih pogovarjal, on ne, ker ne morem se poslušati, ker sam sebi sem kriv za to. odnaša tako in peru to skozi lej zaurit. Sam je res zanimivo videti, kakšen propad je imel Kitarmin. Vse, kar je včasih zavračal, je pol kasneje tudi sam to postal. Vi morate dojeti, mene ne zanima več niti za lajke, niti za subscriberje, niti za nič. Dan je zelo lepo zunaj, moje misli pa niso tečaj, ker sem gubil 30 followerjev. Dobesedno bi vam lahko pokazal še več kot 20 primerov, kjer Kitarmin nekaj reče, da je slabo in pol kasneje v življenju je točno to naredil, ampak če bi vse vam kazal, bi bil video že tako predolg. Kako jaz vem, da počnem dobre stvari, je prvo, skrbim za svoje okolje. Drugo, skrbim za svoje zdravje.
to je druga stvar. Treća stvar, skrbim za druge ljudi. Mička ti materna, i tebe i njobo za klav! No, se meni se zdi, da si duel point. Zdaj pa je vprašanje sledeče. Kako si Kitarmin prelevil iz nezga spodobnega mladega človeka v neandertanskega avstralopitka? Drugač, danes ob 18. uri bom naredil svoj prvi stream, tako da prite gor pa kaj pozdrav. Ta ej, alo, jaz bom kolo avtor banil na Discordu danes, majke mi. Ej, chat, danes, ki bo on začel streamat, a je to danes objavil. Ja, danes je objavil. Ko bo on danes začel streamat ob 18. Majke mi, raidamo mu stream in vsi fucking pišite v Discord call s Kitarminom. In vsi tako spam, dokler se motherfucker ne bo šel z Discord z mano in se fucking pogovorim s tem motherfuckerjem. Prenehal 3. februarja 2020 in je bil vmes razmak 2 leti, kjer nisem mogel nič o njem najdet. Mi je pa uspelo potem dobiti nekaj streamov iz leta 2022, kjer se je videla ta degeneracija Kitarmina. Kar boste tudi opazili, je to, da je bil Kitarmin na tej točki blond. In mogoče, čisto slučajno, nisem prepričan, ma to mogoče kaj veze z njegovim mentalnim zdravjem, da bolj kaj blond, bolje je. Je pa tudi pomembno, da na tej točki predstavim novo osebo, ki se bo pojavljala skozi ta video, njegovo punco, oziroma zdaj bivšo punco, Lauro. Ja, se vem, tudi jaz sem bil ekstremno presenečen, ko sem videl, da je taka opica bila sposobna dobiti punco. In se mi pa zdi, da je bila tudi njuna zveza razlog za Kitarminov downfall. To se je pa zgodilo, ko ga je Laura prvič pustila. Pa še za kontekst, da povem, vse streame, ki bom zdaj pokazal, je Kitarmin predvajal v živo. Model je vso svoje neprimerno obnašanje predvajal v živo. Pa še to mi je bilo zanimivo, moram pokazati, da vidite, s kakšno osebo se ukvarjamo. Klej, zdaj videl, kako Kitarmin samega sebe opiše. Jaz sem ful len človek, to bom povedal iskreno. Jaz sem len človek. Jaz ne rad. Dej, kdo je zdaj v Discordu? Aj. Fucking def v sebom, pizda. Rad pospravljam, ne rad pomijem posode, ne rad si kuham, ne rad hodim v službo, ne rad... To je še zmer isto, to je še zmer isto, guys. Jaz sem še zmer... Ampak fora je, veš kaj fora, ker jaz nisem tako len, pač len sem za ene stvari, ki niso pomembne, ampak nisem len za stvari, ki so mi fucking pomembne, to je razlika. Sem kjerkoli druge kot doma. No zdaj, ko vemo, kakšen Kitarmin je, lahko nadaljujemo s tem tudi kakšno zvezo s tona dva mela. No na tej točki je Kitarmin že nekaj časa streamal, ko je Laura hotla nekam it, on pa ji ni pustil in medtem je še nad njo preklinil. Ja, grem! Ne, ne greš! Ja, grem! Ja! Ne! Zdaj, ne bom se pretvaril, da sem ekspert za zveze, ampak me načeloma to ne zgleda neki kot healthy relationship. Kle tudi vidimo, da se on realno ne zna normalno sporazumevati in da za vsako mehno stvar on zelo hiter skipi. Javi se, videla si SMS, javi se mi! Halo? Domov pridi, takoj! Ampak, veš kaj, tukaj se vidi, koliko sem pač bil drugačen, pač dejansko sem neki kao hotel biti jak, ampak mi ni ratel, zdaj pa sem malo drugačen. Kaj je s tabo? Ki ste? Alo, jaz se menim s tabo. In evo, tukaj tudi vidimo prave barve naše inspirational osebe. Mi jo pelje kamer, ti fucking hočeš! No, tukaj sem imel svoj prvi mental breakdown. Pač to je dejansko, to je bilo kaj, februarja 2022, ko se ona prvič, pač tako, ko je kršla. Pač ja, fuck. Kam greste? Pa če noben noč, da ti povem. Fucking povej mi! Kaj boš pa naredil? Pač, majke mi, eksplozu te. Pač, kle, literally slišite po glasu, da imam fucking glas ko wolf. Pač da besedno ne dorastu deček sem bil še kle, ampak to je bilo en let nazaj, ampak a veš, vse se spremenijo stvari ful. Vzajte vam ekspozu, vsi bojo vidli, vem ti mater, povej mi kam greš! Jaz osebno si ne znam predstavljati, da bi svoje osebne probleme tako rešval, pa uživo prenašal celemu svetu, ampak po drugi strani spet nisem toliko blond kot on. Do zdaj smo videli, da je Kitarmin oseba, ki ima dost očitno neke anger issues,
Ampak zdaj vam pa predstavljam še drugo plat kitarmina in to je, da je fucking pička oziroma jokica. Pa boli me kurac! Povej mi kje si! Tukaj, kad sem fucking počul, evo kle, kle sem prav naredil si rdečino stari na, tako na no, kle, like, tako, tukaj, ne vem koliko se vidim, ampak prav kle, tako, veš koliko je bolel stari, kaj prosica je. Pička ena, au, oh, fucking nogo sem si zlomil, au. Kjera, ampak sem res bil pussy boy, pač, res sem se jokil, pač, ampak brat, zdaj me ne boš spravil v jok. Ma, hey, you subscribe. Za nobene pare. Does it feel good? Miha Marinček, hvala ti. Najbliže, kad sem pršel zdaj to sezono u Big Tour Brother, je kad je bila Laura, sem bil blizu da bi se joku, kad je bila tam, sam bil malo žaljen. Pa enkrat, kad je bil Pero zjutri, kad sem šel na šiht, sam bil gor in sem se zahvalil Perotu za vse, kar je pač na redu za me in takrat mi je malo butnilo, malo solze, ampak nikoli se ne bom več jokil tako, ker sem zekle, ni šans. Njegova racionalizacija, da rešuje probleme na live-u, je tudi zelo zanimiva. Jaz sem rekel, vse bom dal gor na internet, da vsi vidijo, kakšen sem. In to nič ni fake, to sem jaz, evo me, vidiš. Haaa, majke mi, ampak sem res bil še zmer pussy boy model. Če sad to sem jaz, čao. In vsi morajo zdaj videti to, zdaj vsi morate videti. Pač gled to, gled kašel sem, gled ker jadnik, majke mi stavlja. Eto, zaradi ne take se stvari. Lo bi pa bil lep stream, kulturno obnašanje, sveti se sem taj se kulturno obnašal. Jaz, da sem se za ta video pripravil, sem vse skupaj mogel pregledati 15 ur, več kot 15 ur kitarmina. Meni so se možganske celice začele kur, to morate razumeti. To je kolikor, da greš v živalski vrt, greš gledat opice in poli gledaš ko 15 minut, ne, ko se jih je zanimivo gledat za 15 minut. Jo, Blaž, hvala ti za sebi. Minut, ne, ampak to ben človek pri zdravi pameti ne bi opic gledal fucking 15 ur. Malo kasneje je Kitarmin zaključil stream, ker se je Laura vrnila, ampak je šla potem spet stran. In kaj je prva stvar, ki jo Kitarmin naredi? Pržge stream in se začne jokat. Prišla je, ne šla. Fuck. Ne, brat, ne mi jokat, stari. Sam ne mi jokat, pizda. Fucking, ne moram vrjeti tega. Šla je, nije, šla je, pršla je. Kar neki je pršla, fucking težit. In bolje šla in je rekla, da gre na chicken in ni. Ej, brat, kaj neka, leto, kaj nek fucking... 10-leten fucking fantek pizda, ki ga je punca prič pustila v lajfu, pač... Bruh, what are you doing, man? Fucking postojno je šla! To je kolikor, da gledaš otroka, ki se prvič v življenju nauči, da dejanjem sledijo posledice. Ampak da v tem primeru ni en leten otrok, ampak 27 let star mongoloid. Kar me najbolj fascinira na temu človeku, je kako je on skos se zdaj jokil, da hoče Laura nazaj in pol iz nule izpet začne jebak mater. Ti zato, ker fucking nisi se držala svoje obljube. Zato, ker si rekla, da bo šla na čik in te ni fucking bilo. In pol čaki, lej, to še ni vse. Pol se spet začne jokat in v roku 10 sekund se majstor spet sfuka. Pušiš mi kurac, umri kurban, umazana, umri. Umri, da ti mata. In pol ne boste verjeli spet, jo začne prosjač, že pride domov. Lej, ne bom se pretvaril, da sem zdravnik, ampak meni iskreno to zgleda kot nek borderline personality disorder. Na to je še nekaj časa streamil in čez nekaj časa se je končno odločil, da bo ugasil stream. Kaj je bil pa njegov razlog, da se je odločil tokrat ugasen live? Ma, grem se ga izdrkat. Malo posloj se je pa on usedil v avto in kot... Jaz ne moram, stari, kaj? Ne me jebat, stari. Kje si bake smaka, vred? Tak zaskrbljen fant je začel zasledovati svoji punci, ki se ga je aktivno izogibala. Jo, te tako boljši, stari,
pač. It's my fucking decision and it's your fucking fault. And then you can cry about it, but it's too fucking... Kleb, jes, majke mi, jo, veš ko sam bil klejezan, stari, kle sem dobeceno... Vse dokler ni šlo na policijo in ga prijavila. Zdaj verjetno to se zgodi, če slediš osebi proti njenem dovoljenju, ampak jaz ne vem, nimam izkušenj s tem. Kaj naredi pol Kitarvin, pride domov in usika še en live. Kaj potem se zgodi? Prijatelj, ki vozi avto, spelje avto, jaz se jih zasledujem. In na to prijatelj zavije na policijo. In na to Laura in njen prijatelj grejo na policijo. In jaz sem bil ono, oh fuck, a se bom zagovarjal, a se ne bom zagovarjal. Model uporablja te live streame kakor svojega osebnega terapeuta. Jaz se do 7 zjutraj nisem zaspal. To? Kozlal sem 4-krat. To je res. Kle, ki sem bil, jaz nisem mogel zaspat. In 3 dni nisem jedel noč, stari moj. Ško sem fucking shujšel. Joku sem se, pogrešil sem. Ja, pa res kad nek najveći NPC. Glej, govorim kao fucking snemalec David, pizda. Pisu sam mi, Laura, prosam, oprosti, deva se zment. Kar mi je pa zelo smešan, ampak po drugi strani tudi malo žalosan, je pa to, da njegova lastna mami mu je tudi govorila, naj neha dajati svoje probleme v javnost. A, na live-u sem, 60 ljudi je, kle. Čaki, sam malo. A se mene... Sve se mi sliša, ok. Ne iznosi svoje probleme životne u javnosti, čovječe, Bože, imat ćeš tam... Planiraj se, čovječe! Potem pa se je model uro in pa 30 minut smilil samem u sebi in pa jokal na streamu, tako skos. Ampak fora je, kaj jaz sem se kle jokal, ampak bil sam toliko užaljen, stari, pa vem da ne bi smel to lajvat, pa ne vem, ampak... Dobesedno sem bil toliko žaljen, pa res sem se počutil uno, pač res uno, slabo. Jebi ga, pač, i riz. Sebi se zmenu s njo. Ne moram brez Laure, ne moram. Ne moram brez Laure. Do the fuck je Drake Hasbola, sto ti David in disguise, pizda. Fuck off, bro. Jaz sem mogel vse to pogledat. Zdaj se jaz smilam sam vse. Zdaj naredimo spet skok naprej za kakšno leto, kjer sem tudi jaz osebno spoznal tega človeka. Takrat mi je zgledal tak navaden, benčkan čuden seveda, ne, ker se je tudi tako malo čuden obleko, ampak nič posebenega, ni preveč izstopil. Torej na tej točki jaz nisem imel pojma, kakšen je on čist res v resnici, pa tudi nisem vedel, kaj je on včasih počel. Sem pa zelo hitro ugotovil, kakšen je on v resnici. Med tem časom sta on in pa Laura spet prišla nazaj skupaj, ampak ravno takrat sta šla spet na razen, oziroma bolj natančno Laura ga je spet pustila. In v klasičnem Kitarmin stilu on ni mogel reševati problemov sam in je vse objavljal na story. To je punca! Ja, glej, už ko sem kle po pizdo, stari. Beži van! To je fucking, evo, kle je Laura. To je punca! Ti ne hvaležnaš, en. Ne hvaležnaš. To je bilo, kaj, zdaj enkrat. Dam vse zate in ti priješ in prpelješ kle ljudi, da se uceliš van spleta. Hvala ti, mamu ti jebem. V naslednjih dneh je pa Kitarvin objavil tako vsaj ene 30 storijev, jaz imam ogromno screenshotov, kjer se je tako brukil na maks. Rad bi podaril, da je to človek, ki iz nezga razloga dela na UKC-ju in se tam ukvarja z ljudmi. Jaz osebno, če bi svojega starega ata mogel pelati na UKC, bi bil več kot samo zaskrbljen, če bi padel v Kitarminove roke. Zdaj tudi ne vem, kaj on tam dela, čist možno, da puca VC-je, ali pa tudi čist možno, da ne dela tam, pa je sam na psihiatriji. In po vsem tem, ker ste zdaj videli, je majster zgubil čist kakršnokoli spoštovanje še imel od mene. Tako da pol, ko se je začela 4. sezona Big Troll Brother od Pero Martiča, sva z Juretom skovala plan, da bova malo prcala tega Kitarvina. Zdaj sem me izdel, da je bilo fucking eksplaniran, kaj Jure me je tako iz prve začel jebati v fucking glavo in pol je še, ki ga je še Urbanija beku, sem tako res fucking popizdil in sem bil na fuck off, stari, ne boš me jebil, ma za noben na... Hey, you subscribe. Does it feel good? Yo, še en subscribe, mamo, D3I3U3, hvala ti za subscribe. Ime je Jure. Dobrodošao. Imam punco, ime je Laura Palka. Stisnite like, momci, ajde, gremo do motherfucking 100 lajkov.
če nam bo ratalo danes prije do 100 lajkov, je bilo super. Hvala vam vsem, gledaj koliko nas je, 47 ljudi na fucking live-u. 87 lajkov, brat, mamo, insane, hvala vam. Ful sem zaljubljen vano. Si, Jure, ti si ena pička, stari moj. A tudi se. Pička, pička, pička! Se blondin soglaša. Jaz sem isto, imam veliko kmetijo doma, pa imam tako ene par koničkov. Pa je tako, mislim, a šta Laura ima rada te koničke, na, ampak najraj pa jaha samo mene, ano. Bravo, Jure, bravo! Ej, tu! Ti si autist! Kaj misliš, da Laura bila s autistom? Povej mi, kaj še ne zanimo! Malo kasneje se je majster tudi slekel in začel fleksat svoje mišice. Ej, kuk je to? Wow, wow, wow! Kjero mišica, lejko! Sem ga tudi vprašal, kaj on realno dela na UKC-ju. Ej, Armin, dej povej, kaj delaš na UKC-ju? Jaz, grem van. Ej, ne, te planice pa tu rihtaš, recimo. Reda je, kaj Armin. A tudi, aha, okej, okej. Ja, pa tablete delim kakšen krat, ali pa... Se pravi, imel pa... Kdo pa še njemu tablete delit? Ni šans, koliko ljudi ste že obol! Ni šans. Na naslednjem klipu pa lahko tudi vidimo, da Kitarmin zelo rad dela prazne grožnje. Model je huj kot čivava. Vse kosti v tvojem telesu, pizda ti materna. No, dej prid, ajde, prid sem, pička, ajde! Ej, ali ko se strigar uklev Wolfa, dej še enke, pogledajte, majke mi. Tvojem telesu, pizda ti mater. Lej, ko sem ga strigar, gledaj. No, dej prid, ajde, prid sem, pička, ajde! Da te vidim. Pička, kaj, da pači prid, smrtniko. Kam ne prid, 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 kam ne prid, kam ne prid. Does it feel good? Kje si Primož Bračič, hvala ti za subscribe. Povej naslov. Prid! Povej naslov, pič. Noš njim napisal, ajde. No, dej, ajde, no, dej. Kaj ti misliš, da bom zapravljal energijo pa kisik za... Za te. A, zdaj si lažil sram. Zdaj si lažil sram. O, to pa zmaga. No in ko smo želih pri praznih grožnah, klip, na katerem Kitarmin pravi, da če bi šla midva boxing match, bi mi on prefukal. Urbanija, veš, Kitarmin boxing match. O, pa jaz bi prefukal, jaz bi stari moj nokautiral Urbanijo. To bi bilo zanimivo. Ni šans. Če gre Urbanija z mano boxing match, jaz ga nokautiram, stari. Prosim, klipite to pa mu pošljite. No, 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 spoh kaj ni debate, stari, res. Drugače smo se že menili s Perotom za ta boxing match, ampak da zdaj povem še na svojem YouTube kanalu, jaz sem Kitarminov izziv za boxing match sprejel in se bom tudi zelo dobro pripravil na ta boxing match. Pod nobenim pogojem ga ne bom skancelil, se pa bojim, da bo Kitarmin taka fucking pička, da bi ga on skancelil. Pač vi se ne zavedate, s kakšnim užitkom bi jaz od koraku vril s tem fucking retardom. No, pridi, pa te ubijem, pička ti materna. O, ti ne veš, ti ne veš, ti ne veš, kaj se meni utrga, ti ne veš, kaj se meni utrga, jaz bom zaklal enega nekoga, majke mi. Torej zdaj pa še pride razlog, kaj je bila pika na i, da sem se odločil narediti ta video. Na tej sezoni Big Troll Brother je bila ena zelo prijetna punca Katerina, ki je žal naredila napako in izpadla. Ne je bilo full bad, videl se je, da pač šlo je na jok in Kitarmin se je iz njega razloga odločil, da jo bo zajbal. Pravil ni eventa. Katerinca moja, ne sekeri se... Sam sorry, ampak to je meni toliko bilo smešen, pizda. Re, sorry Katarina, jaz imam red Katarina, ampak le sem pa mogel izkoristiti šanso, sem se ržal faco, stari. Kjer je za Katarina, se bo še takih scen. Da ti, Katarmin, Katarmin, ugasem se, pička, mejtna, pa če se profukne na glavo, stari. Se joka, si se pač, si ritualen, sam dobar grožnji, model, pička ti mater. Rehaj, lej, ko je vol buklo, kje si baka smaga, vaka, subscribe. Armin, a lahko nekaš? A lahko greš dol, Katarina, hvala. Obnašaj sem. Fetino. What the fuck? A ni tako, da ti z ljudmi delaš, Kitarmin? Pa, se res ne razumem, kako... Ej, se sam Big Troll, se sam Big Troll, brother. No, bi imel nevarnost, nekako. A lahko greš? Gal? Katarina, Fetino, pita! Galaš ti, draša, si v redu, gal? Dej, bro, Pero, odstranijo, prosim. Hvala. Meni je bilo to toliko težko videti, da greš ti punci se smejati v glavo, jo zajbavati in zafrkavati,
Medtem ko je ona dost očitno potrta, se joka. Mislim, to moraš imeti res hude mentalne težave, da greš to početi. A se ti mene bojiš, Katarina, da bi jaz tebe kaj zadavo, kaj, da bi ne, da se me odpukalo, da bi kar skočil na te, bi te posilo, bi te pojebil, bi te ubil? Ampak hvala Bogu, na tem svetu obstaja karma in samo eno uro kasneje je kitar mi naredil napako, itak valda, ker je kloven in tudi sam izpadel. Ampak dobro, veš kaj, jaz bom dal like, še zmer bom dal like, pač... Ja vam dao like za trud, no. Dej lajkite fucking ta video, le sam za to k se potrudu, no, pizda. Ne se subscribe, sam lajkite mu video. Ne. Ne, ne, šov je. O, kle sam izpadu. Ja, evo, kle sam izpadu. Ker je klovan in tudi sam izpadel. Ne, ne, šov je. Ne, ni šans. A sam je zajebu. Kaj sem pa zajebu? Ej. Da ne smeš kamero glasniti, če se ne moša. A je Kitermin ven? Zajeb. Ni šans. Da ne smeš kamero glasniti, če se ne moša. No in ker je bilo toliko govora o tej punci, ki je pustila Kitermina, jo je nekaj dni kasneje, Spark je povabil k sebi domov. Kaj boš rekel na tole? Oj, Laura. A vidiš tega blondinca tu? Oj, Laura. A ni to ta, ko ti gre najbolj na živce? To je ta, ja. In ni trajalo dolgo, da je Kitermin spet začel žalt. Ta tvoja majca, Laura, je naj fucking... To je moja majca. Najgrša majca, ki sem videl fucking life. To je fucking lakost majca, bitch. Fuck you, moja majca je boljša, fuck you, bitch. Tudi dobimo verjetno že pričakovan odgovor, zakaj sta šla narazen. Ja, mislim, to pa, Kitermin se obnaša tako, ko se obnaša, a veš, če ti nekdo pač reče prasica ene desetkrat v eni uri vsak fucking dan, ni glih dobro biti s tem človekom ali nekaj. Zdaj pa za konc vam moram pokazati še eno šokantno zgodbo, ko je Laura povedala o Kitarminu. Model je šel do tako 80 let stare sosede in je vprašal za sov, a ne? Ampak največja fora je, da je pač sov sva mi dva imela doma, razumeš? On kao, šel sem po sov za jajca peč, jaz ko, a majke ti, nimaš soli doma, ne me fucking jebat, stari, kaj? In jaz ko, pač fora je, a bom povedala od začetka, jaz dobim klic, razumeš, hodam jaz iz šihta in jaz vidim, da me je klicala lastnica od stanovanja. In jaz kako je kurec, ok, whatever, ajde. In jaz jo kličem nazaj in ona tako kao ena neprijetna situacija in kao klicala me je soseda, da se je dva dni nazaj zgodil neprimeren incident. In jaz tako, prosim. In jaz prijem domov in skos vrata sobom in takoj sem ono, Armin, what the fuck si ti naredil, stari? V glavu in pol on men kao, jaz sem poskov, jaz ko majke ti, to ne bi bilo neprimerno, stari, ti povej, kaj si zares naredil, a ne? In tip je fucking pokazal kurac sosedi! Kjer kralj, namelj obratno. A pa največja fora, jaz njemu rečem, zakaj da fuck si to naredil, si ti prizadet? In on men reče, hor nisem bil! Kjer kralj, brat, Kitermin King, brat, fuck, nerealno. Ja, no, ne vem, če je sploh še kaj treba dodati, no. Ta babica se mi res smil, najverjetno je dobila posttraumatsko stresno motno, Kitermin je pa pač v pravem smislu opica, ker se ne more nadzorovati. Zdaj pa, kar bom še povedal, ne moram potrditi, ampak so mi pa to povedali Kitarminovi bivši prijatelji, ko so mi tudi pomagali zbrati veliko videov, posnetkov in pa slik v tem videu. Rekli so, da jim je velikrat sledil, jih zasledoval, da je kradel zdravila na UKC-ju in jih pol kasneje prodajal. Ne, za piko na i. To pa ni res, sem jaz kradel fucking zdravila na UKC-ju pa prodajal. To je fucking največja laž, ki sem jaz slišal v tem videu. Pa tudi povedal, da se je enkrat bez slikal z mrtvim pacijentom. Zdaj še enkrat nič ne morem potrditi, ampak to sem mi rekel. To pa fucking ni res, stari. Fucking, daj pošli mi to sliko, da jo vidim zdaj. Glede na njegovo obnašanje pa tudi ne bi rekel, da je to tok nepredstavljivo. Ker pa vem, da Kitermin tudi gleda ta video,
imam zate osebno sporočilo. Armin Klokič, ti si eden izmed največjih retardov, ki sem jih spoznal v življenju. Priporočam ti, da si dobiš profesionalno pomoč in se malo spraviš v red. Kar se pa tiče najinega boxing meča, če odpoveš, si največja pička. Oh, fucking hell, fucking hell, star. Ah! La, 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 wait till I get my money right. Oh, I had a dream I could buy my way to heaven. When I awoke, I slipped that on a necklace. Oh, I told God I'll be back in a second. Man, it's so hard not to act reckless. The whole much is giving, much is tested. Get arrested, guess until he get the message. I feel the pressure under more scrutiny. And what I do, act more stupidly. Bought more jewelry, more Louis V. My mama couldn't get through to me. The drama, people suing me. I'm on TV talking like it's just you and me. I'm just saying how I feel, man. I ain't one of the Cosby's, I ain't go to hell, man. I guess the money should've changed them. I guess I should've forget where I came.